Prostovoljno gasilsko društvo Kokrica letos praznuje 90-letnico obstoja in razvoja. Kako je prišlo do ustanovitve našega društva? Leta 1919 je na Kokrici pri Znamenšku bil velik požar. Člani, ki so bili prej v Predosljah, so se odločili, da bodo ustanovili svojo enoto ravno zaradi tega, ker na pomoč ni prišla nobena enota iz sosednjih društev. Leta 1921 so tako imeli prvi ustanovni občni zbor v gostilni Lahner. Od tu naprej se je začel razvoj našega društva. Prva nabava motorke Sora je bila v letu 1929. Člani so pridobivali sredstva na raznih zadevah, na veselicah, prirejali razne prireditve in tako z donacijami oziroma zbranimi sredstvi nakupovali prepotrebno opremo. Mnogo generacij se je trudilo, da je razvoj tega društva prišel do te stopnje, kot ga imamo danes. Lahko sklepamo in trdimo, da smo eni najboljših društev v naši občinski gasilski zvezi. Že mnoga leta spadamo v sam vrh med 5 najboljših društev v regiji. Devetdeset let aktivnega dela PGD Kokrica pomeni 90 let ustvarjalnosti na področju gasilstva, reševanja in zaščite. Naše društvo je operativna enota prve kategorije. V našem društvu so ekipe članov, članic in pionirjev, pionir. Ne smem pa pozabiti tudi na veterane. Naš požarni okoliš obsega Kokrico, Mlako, vasi Ilovka, Bobovek, Srakole, Tatinec in tudi krajevno skupnost Tenetiše. Da smo lahko tako operativno sposobni, moramo imeti dovolj dobro zaščitno opremo. Da naše društvo dobro deluje, mora tudi poskrbeti za izobraževanje. Seveda so vsi naši operativni člani se redno izobražujejo tako v domačem društvu kot na Gasilski zvezi mestne občine Kranj, kot tudi na Gasilski zvezi Slovenije. Zelo smo ponosni na naše članice A in B, saj so se letos oboje uvrstili na regijsko tekmovanje. V našem gasilskem društvu sodeluje približno 30 do 35 članic. Od tega imamo 20 aktivnih, katere sodelujejo v 2 tekmovalnih ekipah, in sicer članice A in članice B. Vseh teh 20 aktivnih članic tekmuje na različnih tekmovanjih. Udeležile smo se, tudi že članice B so se udeležile na državno tekmovanje. Letošnje leto pa obe ekipi gremo naprej na regijsko. Sodelujemo tako na tekmovanjih, kot tudi na različnih srečanjih, in sicer na srečanju članic Gasilske zveze mestne občine Kranj in regijskega srečanja tekmovanja. Nekatere članice so tudi usposobljene, da grejo lahko na požarišča, priskočijo na pomoč našim članom. V drugačnem, nasprotnem primeru pa pomagajo pri naravnih nesrečah, kot so poplave, da jim pripravijo kakšen prigrizek, malico, prinesejo kakšno pijačo, kavo. Vedno so dobrodošle povsod, karkoli se dogaja v društvu. In seveda najbolj ponosni pa smo na naše mlade oziroma pionirke, ki so se tudi uvrstile na regijsko prvenstvo.
Naše društvo sodeluje tudi z sosednjimi društvi, ne samo v mestni občini Kranj, temveč tudi z društvi po vsej Sloveniji. Saj smo pobrateni društva, imamo Šmarje pri Jelšah, Sveti Gregor, Loče, Dobrava in seveda tudi izven naših meja. Pobrateni smo tudi z društvom Pregrada iz Hrvaške. Prije 10 dana je prošlo baš 20 godina da smo pobratimi, znači još od prije već surađujemo i najudeljenije društvo smo s kojim i mi surađujemo i PGD Kokrica. Tako da mislim da je to jedan od dokaza da nam nije teško doći i tu proveseliti se i uveličati takvu jednu proslavu, jer ljudi se ne mogu sami ni veseliti ni sami žalostiti. Tako da nam je drago doći, a isto kao i njima drago doći u Pregradu i da održavamo te lijepe, dobre susrete. Prihajamo iz Štajerske, iz pobratenega gasilskega društva Šmarje pri Jelšah. Z Kokrico že sodelujemo 30 let, prav letos je obletnica, 30-letnica, tako da hkrati praznujemo kar dva jubileja, 90 let naših prijateljev in seveda 30-letnico našega pobratenja. V teh letih smo spremljali njihovo delo, se z njimi poveselili, zmenjali izkušnje in seveda želimo, da tako tudi ostane v prihodnje. Mislim, da je bila odločitev za pobratenje takrat pravilna, to dokazujemo vsa ta leta in predvsem danes, ko smo na njihovem praznovanju, kar z avtobusom, tako da je udeležba zelo številčna. Seveda našemu pobratenemu društvu želimo, da bi tako uspešno nadaljevalo delo tudi v bodoče in da bi se to naše druženje tudi nadaljevalo v taki obliki, kot smo začeli, kot delamo skozi vsa leta in tako naj ostane tudi v bodoče. Redno se srečujemo na raznih tekmovanjih, raznih izobraževanjih in seveda tudi na simpatičnih druženjih, ki jih vsako leto organizira eno društvo. Gasilska zveza mestne občine Kranj združuje 16 prostovoljnih gasilskih društev in eno industrijsko gasilsko društvo. Skupaj z javnim zavodom Gasilsko-reševalna služba Kranj pa sestavlja javno gasilsko službo mestne občine Kranj. Kaj to pomeni? To pomeni, da na tej podlagi na intervencijah delamo skupaj. Delamo kot ena ekipa, delamo kot en gasilc na intervenciji. Tako gasilci oziroma prizadeti občani, ki jim mi pomagamo, ne čutijo nobene razlike, kdo jim je prišel pomagati. Vedno pridejo poklicni gasilci tudi na kraj, ampak na samem terenu ni nobene razlike med opremljenostjo in v teh zadevah. Seveda se oprema se dopolnjuje, nekateri imajo ene opreme več, drugi imajo druge opreme manj, ampak na terenu se ta oprema izenači in tako ljudje lahko dobijo kvalitetno pomoč. Prostovoljno gasilsko društvo Kokrica je v okviru javne gasilske službe tudi poskrbela za to, se usposablja za to, da tudi oskrbuje, da nudi logistično podporo na intervencijah, da postavlja komandno mesto, da postavlja center zvez. V ta namen tudi to novo vozilo, ki ga danes prevzemajo, je opremljeno tudi na ta način, da lahko ta center zvez, to komandno mesto tudi kvalitetno vzpostavlja. In na ta način se gasilci iz Kokrice lepo vključujejo v to javno gasilsko službo, ne samo na svojem področju, ampak na kompletnem področju mestne občine Kranj. Prostovoljno gasilsko društvo Kokrica je eno od 16 gasilskih društev v mestni občini Kranj, ki so združeni v Gasilsko zvezo mestne občine Kranj.
Prostovoljno gasilsko društvo Kokrica ima svojo operativno enoto. Njihovi člani se izobražujejo in usposabljajo, da lahko posredujejo pri vseh vrstah nesreč, ki nas danes lahko doletijo. To ni samo gašenje požarov, vse več je vsako leto naravnih ujm, kjer je potrebna pomoč gasilcev, to so razna neurja in poplave. Seveda pa smo gasilci dejavni tudi na področju varstva okolja in predvsem posredujemo pri ekoloških nesrečah. Člani prostovoljnega gasilskega društva Kokrica letos praznujejo 90 let aktivnega delovanja. To pomeni 90 let ustvarjalnega dela. Društvo je iz leta v leto napredovalo in danes je prostovoljno gasilsko društvo Kokrica moderno gasilsko društvo, ki deluje in tvori del javne gasilske službe v mestni občini Kranj. Vsi člani operativnih enot opravljajo gasilska izobraževanja. Osnovna gasilska izobraževanja organiziramo v Gasilski zvezi mestne občine Kranj, vsa specialna izobraževanja pa opravljajo v izobraževalnem centru zaščite in reševanja na Igu. Tu pridobivajo specialna znanja, ta jim pa potem koristijo pri njihovem delu, pri operativnih nalogah. Gasilci delujejo seveda tudi preventivno. To pomeni, delajo na tem, da se preprečuje vzroki za nastanek požara. Glavna dejavnost je pa seveda operativno delo. Da neka enota lahko opravlja operativna dela, je pa potrebno pridobiti veliko znanj. Pričnemo že od vzgoje mladih, saj je treba že mlade zainteresirati, da se vključijo v gasilske vrste in da se izobražujejo, da lahko opravljajo potem tudi najbolj zahtevne naloge. Za vse vodje enot vaja v cerkvi Kokrica je končana. Devetdeset let delovanja prostovoljnega gasilskega društva Kokrica kaže na eno dolgoletno tradicijo prostovoljstva in požrtvovalnosti krajanov. Mi smo posebej ponosni, da smo danes lahko prevzeli dodaten in nov del gasilske opreme, ki bo pomagala, da bodo naši gasilci lahko še bolj strokovno in še bolje opravljali svojo gasilsko poslanstvo in gasilsko službo. Upamo, da bo seveda trenutkov, ko bo takšno vozilo potrebno uporabiti, čim manj. Veseli pa smo, da smo pripravljeni za kakršnekoli primere in za kakršnekoli nesreče. Krajani in krajanke se moramo seveda tudi posebej zahvaliti našim gasilcem, da skrbijo za naše požarno varstvo in jim seveda želimo, da bodo pri svojem izvrševanju nalog zaščite in reševanja še bolj uspešni. Že težko so bolj uspešni, kot so že danes, saj vendarle sodijo med eno izmed najboljših društev v Gasilski zvezi mestne občine Kranj in želimo si, da bi po prvih mestih in po najboljših mestih posegali vsako leto znova. Prav lepo je, ponovno je posijalo sonce, saj je dvojni praznik, 90-letnica gasilskega društva Kokrica in se upada tudi z 20. obletnico naše državnosti. Na oboje kličem Bog blagoslovi. Bog blagoslovi, kajti enemu in drugemu želim, da bi stali na eni trdni skali, na takšni, ki jo ne zamaje, ne vihar, ne neurje, ne uniči požar. Mogoče bi sklenil še z mislijo pisatelja Franceta Pinžgarja, ki je nekje zapisal: vsak se red in svet spreminja, staro se umika in izginja, Bogle in poštenje se ne stara, vera vanj nikoli nas ne vara. Zdi se mi, da je tukaj veliko modrosti in prav gasilstvo tudi dokazuje v vseh desetletjih, pa drugem stoletju, da se marsikaj spreminja, slovenski gasilec z klicem na pomoč pa ostane in ostaja. Bog pa živi.
Ob 90-letnici gasilskega društva Kokrica bi se najprej iskreno zahvalil vsem članicam in članom ob tem dogodku in zaželil vse dobro. 90 let je dolga doba, v društvu so se dogajale različne stvari, društvo je šlo skozi vzpone in padce in lahko rečem, da je danes nekje na vrhuncu. Ko stojimo pred takim lepotcem, vidimo, da društvo živi, imajo vse generacije, od podmladka, žensk, seniork in seniorjev, skratka na občinskem nivoju dosegajo zavidanja vredne rezultate in lahko samo rečem srečno gasilsko društvo Kokrica za 90 let, še na 90 let potence, potem se bo pa verjetno že lahko zgodba zaključila. Lahko rečemo, da smo lahko ponosni na svoje člane, na svojo operativo, na svoje znanje, ki smo si ga pridobili tokom let. Z veseljem ugotavljamo, da je perspektiva našega društva v razvoju. Pohvale dobivamo tako iz Občinske gasilske zveze, kakor krajevne skupnosti, kakor tudi mestne občine Kranj. Ideja v širjenju našega društva je tudi v tem, da imamo namen v bodočih 10 do 15 letih dograditi dom oziroma postaviti nova urodišča za dodatno opremo oziroma za nove avtomobile. Radi bi v naslednjih letih kupili tudi nov orodni avto GVV1, tako da bi bila naša operativna sposobnost še večja. Upam in želim si, da bodo vsi krajani, tako kot do sedaj, vsi donatorji in vsi ostali, ki podpirajo našo dejavnost, še tako pomagali pri razvoju našega društva, za kar se jim že vnaprej najlepše zahvaljujem. Z gasilskim pozdravom na pomoč.